Evo, živo, fantje, punce, ne da nakošne diskriminacije. Danas je subota, 2. decembar. Ja sam bio danas u Lescah od 10. do pol dvih. I sam šao tam u maju tržnicu ob subotah, pr kmetijski zboranci, kva je že tam zadruga, kmetijska zadruga. Enih 7 domačih štantov, ne, sir, salama, zelenava, tako naprej, ne, kakšna, in pride danes inšpektor tja, ne, dva sta bila, ne, moški in ženska. In oni dajo žensko v postopek, zato ker je dala, je prodala ji je kruh in je dala popust. In jo je dala v postopek, ne, jo obravnavajo, zdaj, kot je prekršila, ne, in kakšna kazen bo, ne. Na drugi strani, v Merkatorju, pred vhodom v Merkator centru, ne, prav v Merkator centru vhod za Merkator trgovino, tam je več trgovin. Rdeč križ dvem ženskam pobira prostovoljne prispevke. Razumete? In to brez dovoljenja. Brez papirjev, brez evidence. Ona ženska je pred mano dala 5 evrov in ona je sam na navaden papir A4 format naredila eno črtica. Razumete? Kje je bila pa tam inšpekcija? In vi ljudje dajete denar Rdečemu križu, a vi sploh veste, kam gre ta denar? Kam gre ta denar? Kje je ta, tukaj je evidenca. Vsak, ki je dal denar, bi se mogel z imenom in priimkom podpisati in navesti, koliko je denar je dal. Jaz sem zbiral podpise za športno društvo. Na upravni noti moš dobiti vsak list posebej, Excelova razpredelnica, ime, priimek, znesek, podpis, vsak list posebej, na vrh mora biti glava organizacije, spodaj je pa štempelj, žig, od upravne enote, da ti to lahko pobiraš, pa odločbo ti morajo dati. Rdeč križ, pa kar, folk je toliko naumen, kar daje denar, mislijo, da bojo reveže dobili. Pa v tem Rdečem križu so doktor Kebar je zdaj trlava, ne. In je ženski reče, ma vi pa kar brez papirja v frajeri, ne. Si kdo pa direktor zdaj, da Kebar, kjer Weber, ne vem. Si, ko smo malo z njim pogovorili, je pravi, vi se kar pritožite, ne, svetega Petra. Si, ko to se videte, še ne sram ne bila. Ljudje božji, ne dajajte Rdečemu križu niti centa. Dajte človeku, ko ga vidite na cest, 50 evrov, če jih rab, ne pa Rdečemu križu, ker to je banda. Razumete, da je banda. Da posluje nezakonito. V redu? Na uni strani pa ista ta banda, ki so zdaj v vladi, dajo ženski, ki sama prideluje kruh oziroma ga peče, dajo pa kazen, ker je dala inšpektorci popust, se ni vedela, da je inšpektorci, dala je popust in ga zgleda ni obračunala prav, pa ne vem. In kazen, v postopku. A zdaj vete, da je to komunistična diktatura, v teh komunistov. Kva pa je drugega SD, ki zveza komunistov? Kva pa je Kučan, a se je omaknil, če je spet ta glava? Ne, ne, srta je. Hajde, fanti, oba filmčka bom prepel od unih dveh, z Rdečega križa bom zraven prepel, pa od unih inšpektorjev tam. Kaj, ljudi, kjer ga sem obal?